Marko? Jaz imam dve vprašanje. Najprej enega za kolega, ki je rekel prej tudi ministr, ne se na vas obrnem. Ne. Kaj bi, če pride do raznih rekonstrukcij vlade, o katerih se govori, če bi minister Gaspari prevzel ali vaš položaj ali večji vpliv v gospodarstvo, kaj bi to pomenilo za vpliv položaja ministra Križaniča? Vidim, da ste že prej delali račune brez krčmarja. A kdo je krčmar? Ne veš? Ne vem, pomagam. Bi šlo? Zdaj le govoriva. Okay. Kot veste, je največja stranka, ki ima predsednika in tudi predsednika vlade, sklenila, da poskuša storiti vse za to, da, ker je dobila tak mandat na volitvah, Slovenijo varno, kolikor je mogoče, prepelje čez štiri krize in kolikor se že nagiba ta barka, ta kapitan stoji za krmilom in jo bo pripeljal v mirne vode, če mu bo to le omogočeno. Če bodo pač tisti, ki mi podelijo mandat, odločili, da se moj mandat izteče, potem pred volitvami naša stranka ne bo predlagala novega mandatarja, niti ne bo podprla novega mandatarja. Zakaj? Zato, ker menimo, da je rešitev, če že pride do predčasnih, do politične krize, rešitev v predčasnih volitvah, če ljudje odločajo na referendumih o zakonu o malem delu, če odločajo o zakonu o preprečevanju dela na črno, če odločajo o pokojninski reformi, če odločajo o drugih zakonih, ki jih sprejme državni zbor na predlog take vlade, potem se mi zdi najmanj v tej situaciji, ko se govori o splošnem nezaupanju, da bodo ljudje odločali o tem, kdo je predsednik vlade.